Jaz bi rekel, da je sovražni govor predvsem smrt konstruktivnega dialoga, ki v teh časih kar zelo manjka in prihaja do velikega razkola v družbi tudi posledično zaradi tega. Sovražni govor je predvsem to, da je vedno bolj zakrinkan pod pretvezo nekega ali svobode govora ali v kakšnih primerih celo takih banalnih stvari, kot je domoljubljene. Meni se zdi, da sovražni govor vpliva na družbo zelo tako nekako podzavestno, specifično na socialnih omrežjih, pa da se v bistvu ljudje ne zavedajo, koliko enih mnenj podzavestno pride njim v glavo in tudi sami začnejo potem uporabljati sovražni govor. Jaz bi rekel, da sovražni govor neke marginalizirane skupine potiska v ta nek začaran krog. Pravzaprav je zelo velik problem to, da ko recimo na socialnih omrežjih pustimo nek komentar, lahko to naredimo pač pod nekim aliasom oziroma pač pod nekim fake profilom. Ta komentar je enakovreden vsem ostalim in je pravzaprav nemogoče narediti filter tega, kaj ima težo in kaj nima teže. Itak se mi zdi, da vsi mislimo zase, da bi vedno ljubezen izbrali nad sovraštvom. Ampak tukaj pa spet prijemo do tega, da mogoče se ne zavedamo, da smo tudi sami zmožni sovraštvo. Jaz bi rekel, da ljubezen zaradi tega, ker predvidevam, da vsako sovraštvo izhaja iz neutelešene ljubezni, ki ga srce pusti. Mogoče bi bilo fino vse te rane zakrpati oziroma čuvati srce pred njimi. O ljubav zero hejta, ne?